Spoštovane gospe in gospodje, spoštovane tovaršice in tovariši, drage mestne svetnice, mestni svetniki, kolegice in kolegi, pravzaprav pred takem lepem dnevu od magistrata do sem, njen lep prehod, če pa še tak lep namen, da se pre tretji njeni center za starejše, je pa še toliko lepši. Ko razmišljam, kaj nam povem, se ne morem izogniti temu pred prejšnji mesec, ko sem bil v Cankarjevem domu, in ko sem predstavljal projekte v Ljubljani, misleč, da starejši pa res ne vejo vsega. Kaj jih pa zanima kinotiška? Ampak samo deležba in same odgovore na vprašanja, ki sem jaz malo testiral, so me tako presenetila, da bom tudi danes skoristil priliko pa povedal par besed, kar ne bi spada v temu dnevu centru. Jaz sem prepričan, da boste tu uživali, da boste opravljali svoje dejavnosti, da se bomo družili tudi z najmlajšimi. Predvsem se mi zdi pa pomembno, da vam povem, da tu zraven je zelo močen naš javni prevoz LBT in kot veselje se nam je prvič po 7 ali 8 letih začelo povečevati število potnikov. Uporabniki Urbane so končno začeli tisto spoznavati, kar smo trdili, več kot 50% uporabniki koristi teh 90%. In odprli smo nove proge, če še na vas, to veste prej 2 meseci, tako nov dodatek temu, da bomo še zmanjšali priliv avtomobilov na Ljubljano, da bomo hkratem dobili soglasje za podaljšanje proga trojke na Škofljico. Se pravi, zajeli bomo še Škofljico in bo ta dostopnost mestnim avtobusom kot vse ostale. Nove pridobitve v centru mesta, vse lepo vabem, ne samo na dve, ki že nekaj časno funkcije, ampak od 3 dni ne vzdaj krakovski pristan, zdaj so podeljeni, kaj je lepše. Prej sem govoril, da je breg, trnovski pristan, zdaj ne se zdi najlepši krakovski pristan. V četrtek odpiramo prenovljeno ulico Cilimetov trg in pa Stritarjevo, delamo zadnji krok, tako da bo se nekaj čez Tromostrov je krasen sprehod, Tromostrov je pride na vrso drugo leto to kocko, ko pač pridejo boljše temperature. Največja pridobitev so pa novi parki. In teh je 40 hektarjev. Končno, v soboto smo dokončali parkirišče na Žalah, za 1. november bo uporabno, zdaj sedimo živo mejo, po 1. novembru še drevesa, ki manjkajo, ampak tam je okrog in okrog narejena nova pot. Niso samo zemljice narejene na nesmrtičko tu, v Šrpijski cesti, pa tudi za Žalami. Tako da imate krasen sprehod, gore tam gledati direktno do PST na in Grmozne jame. Cela pot je narejena. Severni park bo drugi mesec odprt v Župančiče jami, ima kar 4 hektarje in začel smo delati tudi špico, park, tako da to nekaj nova pridobitev. In kar zdaj ponujem novo, je ta naša nesrečna lokacija v Šiški za oskrbovano stanovanje teh 60, ki ne bi bila tu. V vseh teh sestankih, ki so bili, ko smo mi predlagali, da nadzorno funkcijo prevzame mesta zveza upokojencev določena v imenu mesta občine svoj nadzorni odbor, samo da bi se zgradilo in mesta občine želela imeti samo solastnino, kar ne vpliva nič na ceno, nič drugo, ampak enostavno želimo, da naše zemljišče vrednoteno imamo v podjetju lastniški delež. Ker na to ni odgovora, bomo kar sami zgradili. Kot mestna občina in bomo enostavno dali uporabo društvu upokojencev. Naša želja je, da predvsem to ima Ljubljana. To je zdaj najnovejša na zadnji sestanki, to bomo tudi napisali, da sami zgradili. Zdaj, ki vas zanima Ljubljana, danes imamo izjemno pomemben projekt. Če se spomnite Koželjeve ulice in tistega filmskega naselja, kjer je naseljeno z ljudmi, ki so imeli velike težave z prebivališči, tam je kar 80 družin. Danes že podiramo drugo barako, 24 družin smo preselili in takoj za preselitvijo tudi barake rušimo, da se ne bi novi usilili not. To je tudi takoj na zahodnem delu Žal, tako da bomo tudi to filmsko naselje rušili. In v tej bi se rad zahvalil mestnim svetnikom in svetnicam. Ena pomembna točka je, da razen dveh smo bili vsi oglašeni pri gospe Alenki Gerlovič, da delimo skoraj samo v Trnovem, kljub temu, da zamudila rok prijave, kajti to, kar je dala Ljubljani njenih 90 let, to zahteva in se mi zdi zelo nerazumno, da eden mestnih svetnikov zagovarjal, ne počaka še 2 leta v vprašalne vrste, pa 90 let. V imenu ne bi, se boste prebrali, sej
tak in tak ni težko govoriti o vidu. Tako da ostajam na tem stališču, tam je podžupan Čerin, da žalost danes naš podžupan Janik je pokrival to področje, je še vedno v bolnici, da ni. Tako da še enkrat rečem, da vsi v vodstvu mestne občine stojimo na stališču, da Ljubljana starejšim prijazna in vsem prijazna. In malo pridobitev mestne hiše, jaz se pa s tem hvali, ne da bi bil kakšen pomislek na to, smo končno dobili dvigalo, lift za invalide in prvi uporabnik je bil Saša Rink, naš mestni svetnik, danes je pa druga uporabnica, gospa Elena Pečarič, ki pride na obisk. Povedal sem na kratko, ker razrešujete, želim mnogo, mnogo let v teh prostorih, da jih boste lepo uporabljali, da se boste dobro družili, pa mi mlajši, ne, ki čakamo na ta lepa leta, vas bomo še vedno poslušali. Hvala lepa za prijaznost.